Spoštovani, prav lepo pozdravljeni na Slovenski matici. Iskreno dobrodošlico izrekam današnjemu avtorju, profesorju dr. Dimitriju Ruplu, uglednemu članu Slovenske matice. Ko smo brskali po naših arhivih, smo ugotovili, da je Slovensko matico in Slovenska matica z njim prihodil že več kot 4 desetletja. To je tudi najpomembnejši čas slovenske zgodovine. Čas, ko smo doživeli nasmeh, poljub zgodovine, ko smo doživeli našo samostojno državo. V tem obdobju je profesor dr. Dimitrij Rupel izdal pri Slovenski matici že 3 svoja dela. Leta 2011 je izšla knjiga Slovenija na svetovnem prizorišču. Leta 2017 je sledila Železo in žamet ali od kulture do države. In leta 2023 so izšle še Podobe iz resničnosti. Dialog s Cankarjevimi podobami iz sanj. Vsa ta dela pričujejo o tem, kako je slovenska država, enako kot matica, hodila ves čas skupaj z Dimitrijem Ruplom. Z njim nastajala v zamislih novorabijašev, se z njim osamosvajala in z njim zdaj doživlja tudi kdaj svoje dramatične, upamo, da ne, glede na situacijo družbeno, ki smo ji priče, tudi že kar tragične trenutke. Dimitrij Rupel je znal to vedno z izjemno prodorno mislijo reflektirati, nas opozarjati na zdrse in napake in vedno ponosno zagovarjati slovenstvo. Zato je tako zelo pomemben tudi za Slovensko matico, ker skupaj pričujeta o tem, kar nas pravzaprav določuje kot ljudi in kot skupnost. To, da govorimo slovenski jezik, namreč ni naključje. Je nekaj, v kar smo vrojeni. Določa nas na način, kako mislimo, na način, kako deluje naša kultura in seveda tudi naša družba. Tega se je svojo izjemno besedo dr. Dimitrij Rupel vedno zavedal. Hkrati pa je ta njegova pot od refleksije družbe, tudi družbenih in političnih premišljevanj in preopraševanj, vedno bolj izrazito, kot kaže že tudi njegova zadnja knjiga pri Slovenski matici Podobe iz resničnosti, tudi pot k samemu sebi. Pot k preiskovanju svoje lastne zgodovine in svoje osebnosti. Zato ni naključje, da je knjiga, ki jo predstavljamo danes, naslovljena kot približevanje. Vabim profesorja dr. Dimitra Rupla, da se nam pridruži na odru, prav tako pa tudi dr. Igorja Senčarja in magistra Igorja Omerzo, ki se boste z njim pogovarjala. Izvolite. Dobar dan, lep dan, hvala, da ste našli čas, da se srečamo. Jaz sem prav večino svojega dela, ki se te knjige tiče, že opravil, ampak pravijo mi moji prosvetljeni kolegi, da je promocija oziroma predstavitev knjige še kako pomembna. Jaz sem sklenil na začetku povedati par besed, potem bom pa se seveda prepustil mojima kolegoma, ki imata
največ kakšna zelo tehtna vprašanja. Kar se metodologije te knjige tiče, jaz sem jo podnaslovil, spomnite se, tisti, ki ste vsaj naslovno stran pogledali, podnaslovil dokumentarna pripoved. Torej, to je pripoved o dejstvih na podlagi dokumentov. Da se spomnim enega svojega kolega, sociološkega kolega Lukmana, ko smo sedeli na neki konferenci, in sicer je bilo to v Mexico Cityju. Sedeli smo v neki kavarni, gledali dol na glavni trg in je rekel Lukman je imel znamenito kariero, je slovenski rodu, živel je na Koroškem, potem profesor v Konstancu in tako naprej. No, on je rekel, veste, to je ena država, za katero je najbolj značilna kontrafaktičnost, to se pravi zanemarjanje, zaničevanje dejstev. No, jaz seveda mislim, da so dejstva pomembna in da seveda, če hočemo o dejstvih govoriti, moramo seveda upoštevati dokumente. Tu ob meni, na moji levi strani, je kolega Omerza, ki ima, da tako rečem, nevenljive zasluge in velikanske izkušnje z dejstvi in z upodabljanjem te naše realnosti skozi dokumente. Jaz se včasih sprašujem, kako je to mogoče. Nedavno, par let je tega, kar je išla knjiga kolega Pezdirja o raznih finančnih poslih globoke države in tako naprej. Tam noti je zgodba o Iran Gateu, o iranskem denarju, ki so ga Iranci preko Ljubljanske banke pošiljali svojim klientom, torej lahko bi rekli tudi teroristom. No, v tej knjigi je en kup strani, cela vrsta dialogov o tem, kaj so se pogovarjali na parlamentarni komisiji, ki je vodil takrat Anže Logar. Ampak seveda, potem se je pa ta stvar končala, mandat je nehal, komisija se je pehala, kaj sem, in kot bi rekel Jože Pučnik, nič ni bilo iz tega, pa nikome ništa. Prav za tisto veliko zgodbo ni bil nihče proklican na odgovornost. Podobno je z knjigami kolege Omerze, ogromno enih podatkov, dejstev, izjav, dokumentov in tako naprej. A smo opazili, da bi zdaj nekdo zahteval nek obračun s tisto dobo in s tistimi ljudmi, ki so se, tako rečem, ukvarjali z, bom rekel, z današnjega vidika skrajno nespodobnimi, sicer pa tudi nelegalnimi dejavnostmi v času našega socializma, ki je bil nekaj posebnega sveda. Nič se ni zgodilo, ali kot bi rekel Jože Pučnik, nikome ništa. A ste opazili, da je kakšne velike razborljive razprave o tem relativno ne. Jaz sem vesel, da sicer kolega Omerza svojo knjigo zelo uspešno predstavlja po Sloveniji in tudi zunaj nje, ampak kaj dosti se pa ta naša politična scena zaradi tega ne vznemirja. Jaz sem eden tistih, ki cenim resnico, želim povedati resnico, to je prav moj glavni namen, in zaradi tega tudi pogosto se obregnemo fake news, se pravi izmišljena poročila. Izmišljena poročila, izmišljene zgodbe seveda so za tako rečem, stvarno literaturo prepovedane. No, najtežje je pisati resnico o dogodkih, pri katerih je avtor udeleženec seveda.
In čeprav brez udeležbe fizične ali miselne, mentalne, sploh ni mogoče poročati. Če človek hoče o nečem pisati, se mora na nek način angažirati pri tem. Torej, pišemo o tistih rečeh, ki nas prizadevajo, čeprav so se zgodile brez nas v davni preteklosti. Torej, jaz pišem tukaj v tej knjigi najprej o svojem pradedu, Ivanu Nabergoju, ki je bil poslanec avstrijskega državnega zbora. Torej, o njem vem marsikaj iz pripovedi in dokumentov, potem pišem o življenju svoje družine pred mojim rojstvom, predvsem o ljudeh, s katerimi sem živel, in o sodobnikih in njihovih prednikih. Na nek način so te zgodbe med seboj povezane, kot bodo bralci, upam, ugotovili. Kar se vsebine tiče, to je metodologija, metodološka pripomba. Kar se vsebine tiče, vsebina te knjige je slovenski socializem. Politika po koncu socializma, ali pa, kaj da rečem, domnevnem koncu socializma, oziroma po konca hladne vojne. To se pravi, ne po koncu hladne vojne, ampak po konca hladne vojne. Kajti mi smo nastali kot država ob koncu hladne vojne in če ne bi se hladna vojna končala, najbolj Slovenije ne bi bilo. Ampak doživeli smo pa čez nekaj let, recimo vsaj po letu 2008, konec tega konca hladne vojne. Torej, pišem tudi o prehodu iz torej, ne samo iz avtoritarnega k demokratičnemu sistemu, ampak tudi o prehodu iz demokratičnega v poldemokratičnega ali mestoma, ali pa zelo pogosto avtoritarnega sistema. Večinoma pišem o mednarodnem položaju Slovenije, o zunanji politiki, s katero sem se ukvarjal velik del svojega življenja. In tu se zastavlja neko bistveno vprašanje, ki ga bom mogoče z nekaj več besedami poskušal razložiti. Tu pa tam beremo in slišimo, da je slovenska država nastala leta 1945. Da ni nastala leta 1991, ampak da je nastala leta 1945. To seveda ni nobena nedolžna trditev in je seveda tudi ni mogoče odpraviti z zamahom roke. Glejte, takole. V 20. stoletju, se pravi med letoma 14 in 90, smo doživeli 3 vojne. Prvo svetovno vojno, drugo svetovno vojno, hladno vojno. V tem času smo se Slovenci iz tabora poražencev preselili v tabor zmagovalcev, iz Avstro-Ogrske Jugoslavije. Tam smo ostali do leta 1990. Vmes se je preobrazila tudi Sovjetska zveza oziroma Rusija. Iz prve vojne je izstopila zaradi revolucije 1917. leta. V drugo vojno je vstopila na strani, poražencev. Leta 1939 pakt Molotov-Ribbentrop. In se pridružila zmagovalcem leta 1941. Na to so se v hladni vojni spopadli glavni zmagovalci druge svetovne vojne, Sovjetska zveza in ZDA. In dejansko po hladni vojni, tam okrog leta 1989, je bilo videti, kot da smo vsi prijatelji. Jaz sem eno posebno poglavje, oziroma poseben del knjige posvečen razpravi o politiki kot razmerju med prijatelji in sovražniki. Tu grem po sledovih Karla Schmidta, ampak zdaj ga ne moram razlagati, ker je preveč časa oziral. Po hladni vojni smo bili vsi prijatelji. Čeprav se je Jugoslavija mimogrede razdelila v 2 tabora. Tabor prijateljev in tabor sovražnikov. Slovenija je postala članica prvega tabora in neodvisna država. In potem je trajal relativni mir
tja do leta 2008. In jaz bi rekel, da lahko letnico 2008 imenujemo konec konca hladne vojne. Citiral bom neko zelo važno stališče. Maja 22, prav več kot 2 leti nazaj, po ruskem napadu na Ukrajino je ameriški veleposlanik Dan Fried, ki je bil mimogrede tudi v Ljubljani, med letoma 2005 in 2009 je bil pomočnik ameriške zunanje ministrice Condoleezza Rice, to je bila Bushova administracija, pomočnik za evropske in euroazijske zadeve, kot se je reklo. No, on je nastopil na nekem zelo eminentnem forumu v Talinu, v estonskem Talinu, in tam je izjavil to. Zavezništvo zahodnih držav s Sovjetsko zvezo v drugi svetovni vojni je bila posledica ameriške odsotnosti iz Evrope v 30 letih 20. stoletja. Velika Britanija in ZDA nista mogli premagati Hitlerja brez sovjetske pomoči, za kar pa je potem Stalin izstavil velikanski račun. No, ob koncu hladne vojne, kot rečeno, so se stvari začele urejati, berlinski zid je padel, železna zavesa je izginila. Mimogrede, mi smo Majniško deklaracijo objavili kar precej dolgo pred padcem berlinskega zidu, skratka smo bili kako se reče temu, na vrhuncu svoje zgodovinske naloge. Glejte, jaz sem napisal eno knjigo, oziroma učbenik, ki se imenuje Bomo Prusi ali Rusi. Ponekod veljajo Avstrijci in Nemci kot prijatelji, pri drugih so sovražniki in so prijatelji Rusi. Pri osamosvojitvi, to je pa zdaj ena od glavnih tem te moje knjige, pri osamosvojitvi so bili oboji Prusi in Rusi prijatelji. Spomnite se, Jelcinova vlada je priznala Slovenijo pred ameriško vlado, februarja 1992. Amerikanci so nas priznali na moj rojstni dan 7. aprila 1992. Moj rojstni dan nekaj let prej. Oni so nas priznali na dan, ko sem se jaz rodil. Potem je pa leta 2008 NATO naredil eno katastrofalno strateško napako, in sicer ni povabil v članstvo Ukrajine in Gruzije, to je bil tisti vrh v Bukarešti. Ukrajine in Gruzije, ampak je takrat začel svoja osvajanja Vladimir Putin. Meja med evropskim zahodom in vzhodom je postajala nezanesljiva. Delež nezanesljivosti se je prišel tudi, se je pojavil s islamističnim udarom 11. septembra 2001, po katerem je bilo videti, da se zbuja staro sovraštvo med kristjani in muslimani. Vojna na Bližnjem vzhodu po letu 2022 obuja mračne spomine. Spomnite se, mi smo te mračne spomine pokopavali po drugi svetovni vojni in po hladni vojni. In zdaj, končujem ta svoj uvod, postavlja se vprašanje, odkot občasni izbruhi slovenske marksomanije in rusofilije in antisemitizma, kar občutno in kar se dogaja v zadnjem času. Predstavljanje začetka slovenske državnosti v letu 1945 pomeni, da so Nemci naši sovražniki, Rusi pa, tudi zaradi jezikovne in kulturne bližine, naši večni prijatelji. To ni zanemarljiva okoliščina. Osamosvojitev je pomenila ravno obratno. Mi smo, torej razumni ljudje v Sloveniji, so ugotovili, da gre sovražnikom bistveno bolje kot prijateljem. In ta ugotovitev je povzročila, tako rečem, neko zveriženo
razumevanje mednarodnih odnosov, ki ga povečuje okoliščina, da gre za nepomembno podrobnost, ki jo daleč presega prijateljevanje med Rusi in Nemci. Torej, mi smo se znašli v nekem trenutku, v neki situaciji, ko je to vprašanje, ali bomo Rusi ali Prusi, ali imamo enako radi Ruse in Pruse, to vprašanje je postalo zelo zapleteno. In da boste pa dobili odgovor na to vprašanje, boste morali prebrati 600 strani te moje najnovejše knjige. Hvala lepa. Preden bi nekaj vprašal Dimitrija, bi povedal, da je že pripravi oziroma že skončana knjiga o njemu z moje strani, in sicer v moji seriji Velikani slovenske osamosvojitve in udba. Naslednja knjiga iz te serije bo Dimitrij Rupel, Pomišljaj negativ. To ga namreč škodno je nekaj, v katerem so ga je udba spremljala. In bi tudi neke monologe, na srečo niso vsi ohranjeni verjetno, ker sem bil tudi po 14 ur v tvojem stanovanju. Neki monologi iz svojega stanovanja pa tudi so danes ohranjeni, kar je neka vrednost. Vedno je tle zanimivo pri udbi, koliko je to tragično spremljanje življenja drugih, je pa z tega zgodovinskega vidika nekatere stvari so ohranjene, ki bi zginile v zgodovinski jami, zato ker so ohranjeni pogovori, telefonski razgovori, dobesedni, predsneti oziroma pretipkani, ki jih drugače ne bi več bilo, ne bi mogoče več ugoditi. Boste brali nekatere telefonske razgovore Dimitrija Rupla, neke pogovore doma. Dimitrija Rupla, se pravi, spremljali so ga desetletja praktično, ker je bil, in ne samo njegov javno, družbeno, politično ali pa delovanje Nove Lige, ampak tudi njegovo literarno ustvarjanje. Ne smem pozabiti, da je on tudi pravi pisatelj, ne samo pisatelj stvarne literature. Ker se smatra, da je stvarna literatura ni čist pravi pisatelj. Literatura, kot domišljijska zadeva, to je pa tista prava zadeva. Čeprav se danes bolj bere, se mi zdi stvarna literatura, ne vem točno, ne bom se tle govoril stvari, ki ne poznam dobro. Ampak kar je mene pa pri tej njegovi knjigi na nek način presundo, je pa ta tudi, da ne opisuje samo politične, družbene, javne, zgodovinske dogodke, ampak tudi zelo osebne dogodke, zelo osebna doživljanja, predvsem recimo ob bolezni njegove soproge. To se mi zdi en res čudovit primer, kako en človek odpre svojo osebnost, da pokaže na neke težke trenutke in jih tudi seveda opiše na zelo lep, literarni način. Tako da me zanima, zakaj si se odločil, da si šel tudi, iz tega družbeno-političnega javnega tudi v zelo, dosti natančno opisovanje osebnega življenja. Ja, prvi del knjige predvsem je bolj, da tako rečem, oseben kot morda zadnji del te knjige. Jaz pred to knjigo nisem posvečal tem svojim osebnim, kaj rečem, problemom in težavam, nobene pozornosti ali pa zelo malo pozornosti. Zdelo pa se mi je, da so te osebne stvari, posebej še ki gre za ljudi, ki so mi zelo blizu, da so si te osebne stvari zaslužile neko spoštljivo in tudi prepričljivo obravnavo. Jaz sem se tega lotil šele po smrti svoje soproge. Prej nisem mogel o teh stvarih pisati in trajalo precej časa, da sem premagal po nekatere zadržke in tako naprej. To ni bilo preprosto pisanje. V bistvu gre za dve zgodbi,
za dve zgodbi. Ena je zgodba o umiranju mojega očeta, druga je zgodba o umiranju moje žene. Jaz sem med zapuščino svoje matere odkril njene dnevnike in tisti del, ki je posvečen umiranju mojega očeta, sem transkribiral, sem prepisal njen dnevnik, ki je precej obsežen, no se boste videli, če boste brali. In se vidi, da je to je točno tisto, o čemer sem govoril v začetku. Govoriti o dejstvi, govoriti resnico, govoriti tisto, kar je nespodbitno. Mi živimo v času fake news. Poglejte, kakšna afera je bila v nemškem Špiglu s tistim Relociusom, ki se je zmislil na celo štorijo. In potem je to seveda Špigl tudi primerno kvalificiral. Jaz mislim, torej, da govoriti resnico je zelo, zelo težko, zato je treba premagati marsikatere težave. Sem pa, da zelo direktno odgovorim na to, kar si Igor vprašal, sem nekako sklenil, da bo to moja zadnja knjiga. Da je to je nekaj sorte obračun z mojim življenjem in s mojim delom, mojo kariero in tako naprej. In mislim, da je to en tak primeren zaključek. Tako da se da to razumeti z dveh, treh vidikov. Eden od njih je to, da človek na koncu mora, kaj ne rečem, mizo pospraviti, oziroma pospraviti stvari, ki so se nakopičile. Jaz sem posebej vesel, da je tu ob meni Igor Omerza, s katerim deliva nekatere izkušnje pri objavljanju knjig. Namreč, to je zdaj že moja druga samozaložba. Gospa Ignacija je omenila, da sem jaz pri Matici izdal 3 knjige in seveda sem Matici za to hvaležen, čeprav včasih ni bilo preprosto napraskati tistih sredstev za izdajo. Ampak potem sem se pa v nekem trenutku odločil, da ne bom več obremenjeval, da tako rečem, države ali družbe ali nekega podjetja s temi svojimi stroški in sem pač iz sredstev, ki jih imam na razpolago, iz svoje penzije pač izdam 2 knjigi v samozaložbi. Kolega Omerza praktično izdaja vse knjige v samozaložbi, razen ta zadnje o jezi, ki je šla v založbi Vladika. Imava nekaj skupnih izkušenj, imava istega tiskarja, istega opremljevalca in tako naprej. Moram vam reči, da se potem, ko sem že drugič na ta knjigo izdal, ne bojim več, oziroma sem izgubil respekta pa strah pred samozaložbo. Včasih so bile samozaložbe v bistvu nekaj sorte političen fakt, ker državne založbe niso hotele določenih tekstov publicirati. Danes državne založbe sicer z veliko zamudo, pa s težavami, pa tako naprej, še posebej, če so taki ministri, kot so zdaj, torej objavljajo tudi založbe knjige, ampak najbolj preprosto je seveda, če se človek organizira sam. Jaz moram reči, da sem v to knjigo vložil ogromno časa, cele počitnice sem izdeloval, imensko kazalo, a veste, pri 600 straneh in pri toliko osebah, ki nastopajo v tej knjigi, je kar precej dela, če hočeš vsako osebo napisati in pri vsaki osebi navesti številke strani, kjer se pojavlja. Jaz mislim, da sem odgovoren. Bi jaz nadaljeval tam, kjer se je končalo prvo vprašanje. Seveda z neko žalostjo jemljemo na dejstvo,
naznanja vašo napoved, češ da je to zadnja knjiga. Ampak ko jo berem, seveda nisem utegnil še veliko tega prebrati, ampak tisto, kar veje iz te knjige, je neka skrb za svet in tudi za Slovenijo. In se mi zdi, da sta tako svet in Slovenija v situaciji, ki bo vašo zaskrbljenost še naprej nagovarjala. Tako da morda je... Če jo bo upoštevala, pa ne vemo, ne? Ampak vsekakor vi ne boste nehali premišljevati vsem tem. Tako da morda bo stvarnost sama vas ponovno poklicala k pisanju. Kar se meni zdi pomembno pri tej knjigi je, vi ste začeli z metodološkim orisom, tudi meni se zdi zelo pomembno naslednje. Veliko pišete o zunanjih zadevah, seveda, mednarodnih odnosih. In en način analize mednarodnih odnosov, ki ga je uvedel realist Kenneth Waltz v svoji slavni knjigi Man, State and War, so v bistvu 3 ravni analize. Analiza sistema, analiza države, njenega notranjega življenja in v končni fazi analiza odločevalcev. In jaz mislim, da je v tej vaši knjigi so vse te 3 ravni čudovito prepletajo. Vi ste udeleženec, ste opazovalec, razmišljate o sistemu, o slovenski državi. Tukaj bi lahko dodali še to 4. raven, ki je zelo intimna raven, ki me je te strani sem nekoliko prebral, so me ganile, pretresle, ker gre za eno veliko iskrenost, kjer stopi pred oči ne samo analitik in premišljevalec, ampak tudi zelo čuteči človek. Ampak tisto, kar se mi zdi, da zaokroži vse 3 ravni, je ta vaša fraza oziroma sintagma konec konca hladne vojne. Mislim, da je to ena istočnica, za katero bi vas prosil, da nam jo malo pojasnite. Se v bistvu zaobsega tako problem Evrope, sveta, kot na neki način tudi ta problem, na katerega ste opozorili, na to koketiranje pri nas z nekimi fakti, ki v bistvu niso fakti, ampak bi lahko rekli, da so fake news glede preteklosti. Ja. Konec konca zgodovine, ne konec konca zgodovine, konec konca hladne vojne. Veste, to je malo poigravanje z raznimi domislicami Winstona Churchilla, pa Huntingtona, Fukuyame in tako naprej. Vsi smo brali te tekste in ni nič čudnega, če nam pridejo takšne kombinacije na misli. Kar se tiče konca hladne vojne, je stvar, dobro, ni še dokončno odločena, oziroma ni še, tako rečem, pritrjena, ne? Ampak, če se spomnite, najprej seveda velikanske euforije, tam leta 89-90, tudi pri nas, pa v vzhodni Nemčiji, pa v celi Evropi, nastanek novih držav, baltske države so ponovno postale samostojne, tudi Ukrajina, ne, recimo. Torej, to je obdobje, ki je trajalo pri nas, mi smo dosegli mednarodno priznanje relativno zgodaj,
pol leta po tistem, ko smo v parlamentu sprejeli deklaracijo o neodvisnosti, mi smo dobili priznanje, evropsko priznanje že konec decembra, potem pa sprejeti bilo Združene narode 22. maja 1992. To so bili taki, bi rekel, zelo spodbudni časi in bilo je videti, kot sem to že prej rekel, da smo vsi prijatelji. V Rusiji, jaz se spomnim sestanka, ki sva ga imela s Peterletom v Moskvi s Jelcinom. Jelcin recimo ni hotel Miloševiča sprejeti v Moskvi, takrat leta 91, to je bilo maja 91. Jelcin nam je rekel, veste, Sovjetska zveza bo razpadla. In takrat se je zaslišalo eno tako valjenje kamenja od srca, takrat se je meni odvalil en kamen. Mi smo malo se bali, da bodo Srbi poklicali na pomoč Ruse in da bodo Rusi morda celo ugodili njihovim ambicijam. No, Jelcin ni bil tak in vsi tisti, ki kritizirajo Jelcina, nekateri naši znameniti publicisti, da bom imenoval, ga kritizirajo, ne vem, zaradi njegovega kapitalizma in vse take reči. Torej, to je bilo eno srečno obdobje, nastanek novih držav, cela vzhodna Evropa je začela, tako rečem, dihati s polnimi pljuči. Ostaja en problem, ki še ni do konca raziskan in to je problem vzhodne Nemčije. Kot veste, se je vzhodna Nemčija združila, konec leta 90 z zahodno Nemčijo in takrat je Helmut Kohl tudi nama s Kučanom razlagal, kako bojo oni praktično vse kupili tam in preuredili in zgradili vse na novo in tako naprej. Ampak ni šlo tako zelo preprosto, kot je Helmut Kohl to pričakoval. Danes imate velik problem v vzhodni Nemčiji, imate eno skrajno levo stranko, eno skrajno desno stranko, ki sta v popolnem nesoglasju s politiko zahodne Nemčije in mnogi Nemci se sprašujejo, kaj bo zdaj s tem. AfD, Alternativa Nemčijo, je ena resna politična moč. Jaz vam svetujem, dajte članke, ki jih berete o AfD in o Telesari Wagenknecht, primerjati z nekaterimi podatki iz slovenske politike. Marsikaj boste odkrili, marsikatero podobnost. Nekdanje socialistične države so se vse po vrsti, nekatere bolj, nekatere manj, spopadle s tem, kar je potem v Nemčiji prineslo to Alternativna Nemčija in to novo levico. Ampak, če grem nazaj, leto 1992 se Slovenija postala država, jaz sem bil že za Božič 1992 prvi predstavnik slovenske države, ki sem bil v Beli hiši v obalni pisarni prvega Busha starejšega. Slišal sem nedavno, predvčerajšnjim, da je predsednik Biden pohvalil našega sedanjega predsednika vlade, češ, da imamo že 20 let ali pa še več dobre odnose in da je on prispeval k temu, da imamo dobre odnose. Dejansko smo imeli z Združenimi državami eno zelo dobro obdobje od leta 1992 do leta 2006. V tem času smo bili 4-krat v obalni pisarni, pa nismo kakšne rekreacije, kot so delali iz tega, kot se pač to danes dogodi. Torej, jaz sem bil veleposlanik v Združenih državah Amerike in moja naloga je bila pripraviti Američane do tega, da nas podprejo pri članstvu v NATO.
ta ideja ni bila splošno sprejemljiva in sprejeta v Sloveniji. Drnovšek je bil pač zelo zagret za njo in je s tem namenom mene prav tja poslal rekel, naredi, kar se da. No, jaz sem bil pri Bidenu skoraj vsak teden takrat. In je tudi ena slika z Bidenom v tej knjigi noter. Takrat je bil Biden, najprej je bil on vodja manjšinskega dela odbora za zunanjo politiko v Senatu, potem je pa leta 2001 postal predsednik tega odbora. Celo ni bil seveda kot predsednik zunanje politike odbora Senata zelo vplivna oseba in je imel gotovo eno važno vlogo pri priznavanju Slovenije oziroma pri izbiri Slovenije za kandidatko za NATO. Meni je rekel Biden večkrat, jaz sem pač govoril resnico, kaj sem hotel. Podatki v Sloveniji niso bili zelo bleščeči, kar se tiče podpore javnosti članstvu v NATO. So bili tam okrog 50%, včasih malo manj, včasih malo več. Predvsem naši levičarji so poskušali zvijati roke tistim analitikom in statistikom, kar se tega tiče. In je rekel, Dimitrij, vas ne bomo sprejeli v NATO, če boste imeli vi take podatke, torej, kar se tiče javne podpore. Skratka, to je bil, ne glede na vse, je bil boj za podporo Američanov pri vstopanju v NATO. In jaz predvsem kot ambasador si nisem hotel dovoliti, oziroma nisem si smel dovoliti, da bi se ponovila zgodba iz leta 1997. Da bi se vidi, da je Jelko Kacin z nami, ki se bo dobro spominjal, kako so se takrat stvari dogajale. Leta 1997 Drnovšek prileti s tistim malim Learjetom na madridsko letališče, tam ga čaka tedanji ambasador Franco Juri in Franco Juri z veseljem, z žalostjo pove, da Drnovšku nič ne bo za kandidaturo Slovenije za NATO. 97. leta. Takrat se je sestal v Madridu vrh NATO. No, in potem so nekateri, kaj ne rečem, dobronamerni ali slabonamerni politiki iskali alternative. Če se ne gre v NATO, pa je nekam drugam, ne? In je eden od naših velepolitikov, ki je postal potem tudi predsednik republike, to je bil Danilo Türk, je bil predstavnik Slovenije pri Združenih narodih in nas je včlanil v eno organizacijo, ki se je imenovala New Agenda Coalition. New Agenda Coalition je bila združba v bistvu neuvrščenih držav, med katerimi sta bili samo dve evropski, recimo potencialno neuvrščeni, Slovenija in Švedska. Švedska je takrat zamenjala vlado, postal je Carl Bildt, predsednik, in takoj ukinil članstvo Švedske v tej organizaciji. Drnovšek je pa v moji navzočnosti na poti k Clintonu 98. leta v hotelu v New Yorku eno uro zvijal roko Danilu Türku in rekel, ti moraš takoj izstopati iz te organizacije, to je proti-natovska organizacija, mi hočemo v NATO. Kje pa, je rekel Danilo Türk, to je odlična organizacija, to je za sami fini ljudje in tako naprej. Skratka, je moral izstopati iz te organizacije in so ostali samo še Mehika, Egipt, torej večinoma neuvrščene države. No, pa, skratka, nekateri so iskali alternative, ne? Dobronamerno ali ne? No, ampak kakorkoli. Leta tečejo, leta 2002 je prišla odločitev v Pragi, da gremo v NATO in Biden gotovo je bil svojo besedo pri tem. In 2004 nas sprejme Evropsko unijo in NATO. In potem je leto 2005. Kaj se zgodi leta 2005?
Srebrenica. Daytonski sporazum. So se stvari začele kopičati takrat v Zvezi Jugoslavijo in takrat je Clinton prvič, da rečem, zanikal tisto svojo prvotno politiko, da Američani v Jugoslavijo ne bojo šli. 2005, 2006, potem smo dobili evro, pa smo dobili Schengen, pa tako naprej. 2008. leta je Slovenija predsedovala Evropski uniji in takrat smo mi na nekaterih sestankih predstavljali Evropsko unijo. Slovenija je bila predstavnik Evropske unije v družbi z Američani, Rusi, Združenimi narodi, OBSE in tako naprej. In spomnim se, kako so se razdelila delo z Janšo. Janša je šel v Hanti-Mansisk, v Rusijo, jaz sem šel na Japonsko, v Kyoto, na sestanek z zunanjim ministrom. Bilo nas je 8 zunanjih ministrov najpomembnejših svetovnih držav, seveda Slovenija, Amerika, Rusija in tako naprej. No, kakorkoli že, leta 2008 se potem zgodi tista nesreča z Bukarešto. In sicer, to je bilo tako, mi smo sedeli tam v enem polkrogu ali tazga, zraven nas so sedeli Američani, bili so tudi Nemci in Francozi in skratka vse članice Evropske unije. Nenadoma vidim, da so Američani ostali na svojih sedežih, ko so se pogledala z Bushem mlajšim, malo so se smehljala, ko so gledala, kako so se v enem drugem kotu zbirali evropski državniki, Merklova, Prodi, celo Kačinski je bil takrat zraven. Oni so se zmenili, da Ukrajine in Gruzije ne bodo še povabili, misleč, da imajo mogoče še kaj časa. Ne? Kaj se je zgodilo? Neposredno potem je Putin udaril v Gruzijo, priključil Abhazijo, Južno Osetijo, pa so se pa stvari nadaljevale 2014, pa 2022, pa tako naprej. Jaz mislim, da z neko upravičenostjo imenujem leto 2008 kot konc tistega bolj idiličnega obdobja evropskega življenja ali pa sporazumevanja med vzhodom in zahodom. Leta 2001 je bil na Brdu sestanek med Putinom in Bushem. In Bush je takrat rekel, da zaupa Putinu, da mu je pogledal v oči in ne vem kaj že. Videl njegovo dušo. Skratka, takrat so same euforične izjave padale. In skratka smo bili veliki prijatelji z vsemi. Potem se je pa stvar začela vsaj leta 2008 krhati. Zato sem jaz rekel, to pa je bil nekaj sote konc konca hladne vojne. Če je konc hladne vojne nekaj dobrega, ne, je pa konc konca hladne vojne nekaj slabega. Jaz bi sam niti vprašanja več postavil, sem nekaj komentiral. En del tvoje knjige je tudi obdelava veliko propadnega socialističnega režima v Sloveniji in Jugoslaviji. In potem si se vprašal, glede na to, kar se je objavljalo v teh stvareh, se menil prezira moje knjige, kar se tiče Iran Gate. Leta 2020 je policija in tožilstvo so to zaprli, to preiskavo. Je končano. Stvar je končana. Ni več nobenega pravosodnega nadaljevanja. Te največje afere, ko je Iran dejansko preko Nove Ljubljanske banke upravil
milijardo dolarjev, verjetno za potrebe jedrskega oboroževanja svojega, verjetno za svoje teroristične potrebe in tako naprej. Tako da je, iz tega ni bilo nič. Bile sta 2 preiskovalni komisiji, bilo je veliko v medijih, ampak ta afera je zaključena preko na pravosodnem delu. Se pravi, da je to neki gnilga, gotovo, kar se tega tiče. Še hujše je pa bolj vidno, je pa to, da je v novi slovenski državi, ki je ni kontinuiteta z jugoslovansko državo ali pa socializmom, imamo cel kup stvari, ne samo, da se nekaj ne zgodi, ampak da stvari poslabšujejo. Pa začnemo kar recimo z Danilom Tirkom, ko je dal državno odlikovanje veleudbovcu in protiosamosvojitelju Tomažu Eplu. Da je govoril po vojnih o hudi jami kot o drugorazredni temi. Da je ta vlada ukinila, takoj, ki je prišla na oblast, muzej slovenske osamosvojitve. Katera država na svetu v zgodovini, ali v nadaljevanju zgodovine, pa danes bi ukinila muzej v svojem nastanku, po tem čudežu, ki se je zgodil. Tako majhnemu narodu, pa nam rekel, da je majhen po duhu, ampak po številu in po ozemlju, da ukinja muzej slovenske osamosvojitve. Da ta vlada da pogrebne časti vojaške veleudbovci in protiosamosvojitelju Janezu Zemljariču. Da daje vojaške časti zadnjemu primeru propadle socialistične slovenske vlade, Dušanu Šinigorju. Da ukinja dan spomina na žrtve komunističnega nasilja. Da bo predstavila titul spomenik iz spominskega parka v Pivki, na Brdu, da bodo lahko vsi mednarodni državniki tam gledali. In še bi lahko naštel, in recimo, da na kulturni praznik, na državni praznik, ki ne bi poenotil Slovence in Slovenke, pa državljane Slovenije, vse, na koncu ti vdre na oder s pomočjo še teh simpatizerjev na oder Svetlana Makarovič z rdečo zvezdo, ki je za ene Slovence znak borbe proti okupatorju, za ene pa znak vele zločina in ki deli Slovence. Če Svetlana Makarovič dela svojo rdečo zvezdo, ne dela, to je njena zadeva, ampak da na državni proslavi, da se gre simboli, ki delijo narod, Slovence in Slovenke in državljane lahko do Slovenije, to je pa nezaslišano. In cel državni vrh vstane in ploska. Cel državni vrh. Niso vsi v dvorani stali, da se razumemo. In teh stvari je še nič koliko, bi roka naštel, vsi poznate, če spremljate, tako da to nekaj, kar ne da se stvari ne izboljšujejo v tem smislu, kar se tiče prejšnjega režima in udbe, ki v njem tajne politične policije, se stvari še so se poslabšale, predvsem pod to vlado, ki se izrazito postavlja proti osamosvojitveno in pro-udbaško. Jaz mislim, da to temu nekaj dodati. Najbrž nisi mislil, da ne vprašati, da se s tem strinjam. S tem strinjam. Jaz sem pač nekaj te fenomenologije sem uporabil, seveda v tej knjigi, posebej v drugem delu te knjige. Z obžalovanjem ugotavljam, da dejansko so vrednote slovenske osamosvojitve nekako postale nezanesljive, da ste lahko celo predmet smešenja in določevanja, zaradi tega, če jaz sem več takih tekstov bral o tako imenovanih osamosvojiteljih in tako naprej. Zaradi tega se sam nerad uhvalim s tem, čeprav sem na to ponosen. Profesor. Da nadaljujem prav s tem konec konca hladne vojne se kaže v bistvu tudi v tem v Sloveniji, očitno. Če gledate nazaj na tisto obdobje osamosvajanja, zdaj to counterfactual, ampak
oziroma alternativna zgodovina. So po vašem mnenju bile kakšne opustitve, napake, zaradi katerih mora biti prihaja do tega, kar ugotavljamo kot v bistvu vračanje nekih simbolov, ki delijo narod? No, zdaj, mislim, jaz domnevam, da je to vprašanje bolj retorično, ker vi dobro poznate celo vrsto tekstov, tudi knjig, ki govorijo o tako imenem udbovskem denarju, ki je bil prenesen v Liechtenstein, pa v Švico, pa ne vem kam vse. Torej, iz tega denarja se je financiralo marsikaj, kot je Prezdier napisal, seveda tudi nekateri, tako rečem, napredni slovenski tedniki so se financirali iz tega denarja, ustanavljale so se banke in ukinjale so se banke in delali so se enormni dolgovi in tako naprej. Skratka, mi smo v času Peterletove vlade, tiste prve demokratične vlade, smo tisto, kar smo napovedovali, nekako trudoma izpolnili, nismo pa izvedli privatizacije. Mi smo izvedli, kako se temu reče, vračanje premoženja in tako naprej, denacionalizacija. Nismo pa našli prave formule za privatizacijo. Zgodilo se je to, da so lahko prav nekateri direktorji, voditelji nekaterih podjetij postali lastniki teh podjetij, bivših državnih podjetij, postali lastniki teh podjetij z vsemi mogočimi triki in seveda s pomočjo zakonodaje, kakršna je bila takrat. In s tem smo povzročili neka neravnovesja, pa tudi trenja in seveda neke zelo nevarne situacije v našem političnem življenju. Če imate veliko denarja, lahko financirate velike predvolilne kampanje, lahko kupite velikanske plakate, tudi televizijske programe in tako naprej. To se je dogajalo. Spomnite se, ravno leta 2008 je bila cela Slovenija prelepljena z rdečimi plakati in s portretom enega simpatičnega, tedaj aktualnega obraza, torej prelepljena. Praktično nisi mogel nikamor pogledati, da ne bi videl tistega plakata z reklamo za Združeno listo oziroma socialne demokrate in tako naprej. Za tisto so ogromno denarja morali porabiti. Torej, če je res to, kar meni pravijo moji prijatelji, da je do tega iranskega denarja 2 milijardi in da so na podlagi zaslug Ljubljanske banke, torej uslug Ljubljanske banke Iranu, da so nekateri pri nas dobili približno 300 milijonov dolarjev provizij. Če imate 300 milijonov provizij, oziroma če imate 100 milijonov denarja nekontroliranega, neregistriranega in tako naprej, in če ga lahko investirate v neke politične procese, se lahko ti procesi odvijajo drugače, kot bi se brez tega denarja odvijali. Tako da, seveda, napake so velikanske, predvsem, kar se tiče bank in kar se tiče privatizacije. Dobro, te 6 pa take stvari, to so prave malenkosti v zvezi s tem, kot sem prav.
pravkar imenoval. Da ne govorim o tem, da so v govoru Danske banke v primeru Iran Gate, tako Iran Gate, da so raziskovali tudi tuje obveščevalne službe, kot Mossad, pa CIA, pa tako naprej. Ampak potem, seveda, enega lepega dne zmanjka potrpljenja, zmanjka časa, se zamenjajo vlade, se zamenjajo režimi in potem, če imajo ljudje veliko sreča in potrpljenja, se take reči izgubijo v pesku in kot da jih ni bilo. Ja, mislim, da bi bilo fajn, če bi bilo nastalo vprašanje, ja. Torej, na voljo za vprašanja, seveda nedvomno jih bo kar nekaj, glede na to, da smo tudi priče temu, da je s koncem hladne vojne konec tudi skoraj pravne države v Sloveniji, kot govorite in trdite. Na to temo najbolj kar nekaj vprašanj. Izvolite. Lep pozdrav, sem Janez Kipicker, bivši knjižničar v Ljubljanski. Začel bi s tole zadnjo temo, o kateri jaz osebno ne vem nič, vem pa nekaj nedvomno, Iran Gate. Odpil sem novo viza kartico v poslovalnici pri vodji Nove Ljubljanske banke, tiste stolpice, in sem bil presenečen. Namreč na tleh je bila zelo lepa, ampak nedvomno perzijska preproga. Ja, resno. Verjetno, da še obstoji še zdaj, v pisarni, ne? V pisarni vodje poslovalnice tam v glavni auli. Malo sem začutil, pa sem rekel, ja, lahko snevam, kjer so tako lepi motivi, in rekel, ja, lahko. To je jedno. Pustimo, to bojo že naši državni organi pa parlament povedali. Jaz bi predvsem Jaz sem 6 let mlajši od gospoda Rupla in vsi vemo, da smo mi odraščali včasih kar trdega stalinizma v naši Sloveniji, tudi naši starši so bili ali izraziti samostojni stalinisti ali pa prisiljeni služiti stalinizmu. Tudi mi smo se morali odnašati tako, da smo bili vsaj zasilno kompatibilni, ne me prosim o takšnem govorjenju. Ja, to je takoj, ja. Pusti počakaj, dobro, no, skratka, prisiljeni smo bili se obnašati tako, kot da nismo prišli direkten konflikt. S temi stalinisti, ki so bili nedvomno na absolutni oblasti zelo grobi, ne. No, skratka, in pri tem se jaz spomnim posebej gospoda Rupla, da se je zelo čudil že od svojih mladih let kot pisec dobrih člankov v naših razgledih, kjer je komentiral knjige, avtorje in s tem saj mehčal tisto ostro, osnovno stalinsko linijo. V naših razgledih ste pisali, ne? Že kot ne človek. V naših razgledih. Dobro, tukaj je vse, pohvalil bi ga, tudi vedno je deloval profesionalno, zmeraj mi je bil zelo priden, delovan človek in tako, žal tista zadeva okrog vaše stranke ni uspela, glede nacionalnega sveta, ki sem ga jaz tam predlagal, je pa žalostno. Imamo nacionalni svet pri ministrici za kulturo, ki ve, ja, ne bi pa, prosim vas, kdo je vas učil kulturo? Ne, kdo je vas učil kulturo? Dobro, hvala, zaenkrat imamo nacionalni svet pri Ringelšpil ministrici, ki ve, da za sovjetsko zgodovino od leta 1939 naprej. Hvala lepa za te spodbudne besede o našem današnjem gostu, profesorju dr. Dimitru Ruplu.
Gotovo se vse premalo zavedamo, kako izjemna osebnost slovenske zgodovine je. Tako da danes je tukaj z nami še kakšno vprašanje. Lahko pa nekaj rečem, če mi ponudite. Sicer jaz sem zdaj podrobno bral, gospod Rupel, vidva se poznala, porazigaš, ne? Zdaj sem podrobno bral, mislim, da je knjiga zelo natančna v nekem smislu življenja nekega uglednega državljana, ne? Ampak nikjer nisem zaznal besede samoupravljanje. Nikjer nisem zaznal besede miroljubna eksistenca, miroljubna koeksistenca. Zaključil bom s tem, da v Sloveniji še vedno totalitarizem, sofisticirani holokaust, kar preberete v knjigi Kriza prava, Benjamin Flander, stran 25 spodaj. Hvala za besedo. Hvala, kakšen odziv? Nekaj pravi, gospod Zlobec. Tukaj. Tukaj. Jaz bi težko rekel, ker nisem še prebral knjige, kaj vse je eventualno izpuščeno. Recimo Milan Jesih, ki je bil glavni na zasedi Aškerčeve, je tudi dobil enoletno kazen za izraz, da treba policaja streljati naravnost ljudi do oči. Ampak prosil bi vas, da nekako prekličete to vašo izjavo, da je to vaša zadnja knjiga. Vi vsaj rečete pogojno zadnja knjiga, ampak tako, da ne bomo mi v zadregi, ker bo sigurno kmalu išla naslednja, ker enostavno mora, glede na situacijo v Rusiji, v Ukrajini, v Izraelu, zdaj vidimo, nastaja največja sprega država na svetu, ki bo daleč močnejša od Amerike in tako naprej. Dajte malo preklicati. Gospod Zlobec, jaz se vam zahvaljujem za to vprašanje oziroma za te dobre želje. A se sliši? Ja. Ampak, veste, jaz sem star 78 let. Pahor je nedosegljiv standard, veste. Torej, ne moram reči, nič ne moram obljubiti, ampak zdelo se mi, da je to knjiga, s katero sem počistil določene zadeve. Ja, za nazaj, kaj pa za nazaj? No, naj poudarim, da je vendarle uporabil samostalniški glagolnik, ki je nedovršnega značaja, približevanje, tako da se še ni približal v celoti. Izvolite. Ja, najlepša hvala, spoštovani profesor Rupel. Hvala za nov izdelek. Kot so danes kateri dejali, ste, in tudi upam si, glede na to, koliko let se poznava, tudi tikati, si vsekakor zgodovinska osebnost, si človek, ki je enciklopedija znanja mednarodne politike, ne nazadnje človek, ki ima v mednarodni politiki, tudi kot politik, pa vse res daleč, največ izkušnji in še po vse vrednost tudi danes največ številk v svojem telefonu. Bi pa vseeno, glede na vse knjige, ki si jih do zdaj izdal, eno misel, s katero se mi zdi, da je danes vseeno neka rdeča nit, kjer vidimo posledice. Spomnim se, to sem večkrat uporabljen, tudi citiral v slovenskem parlamentu, torej, ko so slovenski komunisti govorili, da so bili na zmagoviti strani zmagovalcev druge svetovne vojne, misel, ki si jo delil, večkrat tudi poslušal tudi nekaj hrvaških vrhunskih intelektualcev, ko si povedal, da res smo bili zmagovalci, smo bili med zmagovalci druge svetovne vojne, bili smo na nedemokratični strani zmagovalci druge svetovne vojne in prav tisti, ki so tudi ostali na tej strani Berlinskega zidu med Trstom in Baltikom. In zakaj se nam vse to vrača? Jaz mislim, da slovenska družba, kot tudi ruska, glede na zelo pomembna tudi danes ena taka
podrobnosti, ki so bile povedane tudi preko vprašanj magistra Merza in dr. Senčarja, torej tudi razumevanje trenutno v bivši Sovjetski zvezi, predvsem v Rusijo, ker sem tudi sam sedaj kot predsednik odbora te države, lahko bil kar nekajkrat na potovanjih in imam neke stike. Javno mnenje trenutno v Rusiji je, da je ena najbolj pozitivnih osebnosti Stalin, da je ena najbolj negativnih osebnosti Gorbačov in tudi Jelcin, kot si ga omenil, tudi tem, da je bil relativno zelo proevropski in tako naprej. In tudi vse to meče neko luč tudi na Slovenijo. Torej, v Sloveniji se ni začel proces, kot pravijo tudi hrvaški intelektualci, dekomunizacije. In moje vprašanje je, kako vidiš, kako začeti dekomunizacijo slovenske družbe in tudi ostalih postkomunističnih sistemov. Omenil si bivšo vzhodno Nemčijo, bil sem sam po vsej verjetnosti politike, za tem trenutku največkrat bil v Nemčiji, nekako sodeloval tudi, recimo ravno področje Cvikala, kjer je bil, recimo nekoč so tam izdelovali znamenite Warburge, ravno tam vidimo, ni mesta za neke zmerne stranke, neke zmerne sredine, ampak kot si omenil, torej skrajno desnico ali pa skrajno levico. Torej, kako začeti proces te dekomunizacije? Torej, mi vemo, da so se nekako umaknili komunisti v vseh teh družbah, ne samo v Sloveniji, in da imajo še vedno monopol. Omenil si medijski monopol, imajo sodni monopol preko neke doktrine v sodstvo, imajo tudi monopol v vzgojno-izobraževalnem sistemu in v bistvu se je ukinil delno samo monopol, politični monopol za leto 1991, ki pa seveda ne more kot taki funkcionirati na volitvah, zato ker pri medijskem monopolu torej tudi ljudje nimajo popolnih informacij, kako in koga voliti na naslednjih volitvah. Tako da je moje vprašanje, glede na to, da si je poleg pisatelja, poliglota, intelektualca, vrhunskega intelektualca tudi izjemen politik, kako začeti proces, lahko rekel, dekomunizacije v teh državah, s čem se bo sprožil in nazadnje, ker je bilo dosti vprašanj tudi vseh tvojo izjava, ki je zelo podobna izjave članov nekoč in še tudi danes aktivne skupine Rolling Stones. Jaz sem bil tam, mislim, na začetku 95. leta, ko sem deloval na Dunaju, so me opozorili, naj grem na zadnjo turnejo Rolling Stonesov, Voodoo Lounge tura je bila. Torej, tudi oni so bili, to njihova zadnja dokončna karijera, kot si ti danes bila to tvoja dokončna knjiga. Jaz upam, da se bo ta sindrom Rolling Stonesov, njihove zadnje turneje, deloval tudi pri tebi, pri tvojem osebnem angažmaju. Kot praviš, da so leta tu, rad bi te spomnil, ker se tudi govori o Združenih državah Amerike, da tvoja generacija se danes bojuje za predsedniško funkcijo najbolj vplivne države na svetu. Tako da mislim, da energija ti ne pohaja in da si še vedno v izredni psihofizični kondiciji in da je to samo nek trenutek časa danes glede te izjave. Tako da bi te prosil za ta odgovor, kako torej začeti neke rešitve v teh državah, ki niso torej postkomunističnih državah, kjer ta, lahko rekel, doktrina, marksistična doktrina vlada že več kot 100 let. Najlepša hvala. A veš, kako voljivce zamenjati? Jaz seveda ne moram na vprašanje prijatelja Breznika odgovoriti v nekaj stavkih, ki so mi na voljo pač v okviru te konference oziroma predstavitve moje knjige. To je veliko vprašanje, dekomunizacija, niti ta beseda ni preveč všeč. Gre za v bistvu za utrditev demokratičnih vrednot in na vse zadnje za državnost te Slovenije. Državnost te Slovenije se ne more uveljavljati, če imamo v ozadju, to bi Pezdir imenoval globoka država, ki ni država, ki ima drugačne križanja in povezave in tako naprej. Zdaj, jaz seveda čisto popolnoma, bi rekel, apatično in pasivno ne gledam na te stvari. Nedavno smo se sestali ena skupina, rekel, neravnodušnih državljanov, ne bom imenoval, ker to ni pravo mesto za to. In smo se zmenili, da bomo napisali ene sorte zbornik ali pa priročnik za zmago na volitvah
leta 25 ali pa 26, kadarkoli pa, če te volitve treba dobiti, to je bistvo. Ne? Kako se organizirati, to seveda ni preprosta reč, treba je zbrati primerne sodelavce, primerna zaledja, navsezadnje je pa prva stvar seveda govoriti resnico. Resnica je ena zelo, zelo prodorna zadeva. Jaz mislim, da kadar ljudje prepoznajo, da nekdo govori resno in da gre za neko resnico, takrat prisluhnejo. Mi imamo ogromno pisanega materijala, tega pisnega materijala, ogromno knjig izhaja, koliko 5000 na leto, ogromno časopisov in tako naprej, ogromno tekstov. Ampak jaz mislim, da ljudje, če sem tudi sam raziskoval te bralne navade Slovencev, jaz mislim, da ljudje berejo tisto, kar je zanimivo. In da veliko tega, kar se proizvaja, ni tako zelo zanimivo, da bi pritegnilo ljudi, in zato se treba potruditi in pripraviti take tekste, take, kaj ne rečem, koncepte, ki bodo ljudi pritegnili. Jaz verjamem, da med nami je nekaj takih ljudi, dobro, jaz sem že, kot rečeno, malo v letih, ampak vidim pa ljudi, ki so zainteresirani, in mi smo povabili, mislim, da okrog 100 avtorjev za ta zbornik, oziroma morda bo to celo spletna stran, ki se bo obnavljala in tako naprej. Skratka, šli bomo v neko mobilizacijo. Edina rešitev v tem smislu, kot tebe razumem, je zmaga na volitvah oziroma mobilizacija kočkej, bi rekel, razumnih ljudi v Sloveniji. Ljudje v Sloveniji pa postajajo vse bolj razumni, imam jaz vtis, če poslušam tudi celo te uradne kanale, televizije in tako naprej. Poglejte zdravstvo, poglejte pravosodje, poglejte policijo, policija toži predsednika vlade. Torej, takih situacij že dolgo časa ni bilo in jaz mislim, da to nezadovoljstvo, če bo opremljeno z nekimi alternativami, prepričljivimi, resničnimi alternativami, da utegne prinesti drugačno razporeditev moči na prihodnjih volitvah. In takrat bomo se pogovarjali o, če hočeš, dekomunizaciji, čeprav kot rečeno, ta beseda ni najboljša. Ali lahko samo vprašam, ko ste že nadaljevanje, alternative volitev, ker glede na to, da volitve tudi niso zmeraj poštene, oziroma sem sama prisustvovala, kakva je alternativa volitvam, ste kdaj o tem mogoče še razmišljali? V demokraciji alternative volitvam zaenkrat še nismo iznašli. Nažalost se, bi rekel, ta politični prostor polni z nekaterimi tako manjimi nevladnimi organizacijami, ki si jemljajo kar precej prostora in ki jih tudi vlada podpira, zaradi tega recimo podobne organizacije v tujini imenujejo kvazi nevladne organizacije, Kwango, ono je NGO, to so pa Kwangoti. Jaz mislim, da seveda te samozvane, kako ne rečem, tako mane nevladne organizacije ne morejo nadomestiti strank in volitev. Stranke se morajo primerno organizirati, se morajo primerno pripraviti na volitve. Mi smo malo podcenjevali situacijo na prejšnjih volitvah. Tudi navsezadnje smo bili malo vsi skupaj utrujeni od smo predsedovali ravno Evropski uniji in tako naprej. Skratka, moja izkušnja je, spomnite se Schüssla, avstrijskega kanclerja, ki je prav tako izgubil volitve po enem
zelo uspešnem obdobju svojega kanclerovanja. Torej, potrebovali bomo čim več, bi rekel, ekspertov za politično mobilizacijo. Mislim, da smo kar izčrpno predstavili današnjo knjigo. Naj torej zaključimo današnjo srečanje z globoko zahvalo vsem sodelujočim, doktorju Igorju Senčarju, magistru Igorju Merzi, predvsem pa naj jo zaključimo s poklonom 3 velikim rejem. Profesorju, doktorju Dimitriju Ruplu in njegovemu klicu k resnici in razumu. Hvala lepa. Samo še en stavek dodam. Knjigo je mogoče kupiti po znižani ceni danes za 5 evrskim popustom. Knjiga stane 40 evrov, tu če jo boste kupili, boste dobili za 35 evrov.